lepo zdrav v imenu mladinskega društva Komenda. Počasi se izteka nogometni maraton Moste 2006, še ena prireditev, za katero lahko rečem, da nam je uspela, ampak uspela nam je zato, ker smo se vsi trudili za to, ker so nam pomagali sponzori, ker nam je pomagalo tudi prostovoljno gasilsko društvo Moste in vsi obiskovalci, ki so prišli in uživali v tem ambientu. Upam, sicer ta prireditev je že tradicionalna, ampak glede na to, da ljudje uživajo, da ostanejo tudi do 2 do 3 zjutraj in se dobro zabavajo, upam, da se vidimo tudi naslednje leto. Hvala. Lepo bi vse pozdravil v imenu prostovoljnega gasilskega društva iz Most in pa v imenu mladinskega društva Komenda, s katerim že več let skupaj sodelujemo in organiziramo nogometni maraton z veselico. Ker nas v prihodnjih letih čaka 80-letnica našega društva, se bomo probali potruditi, da bomo veselico čim bolj spravili v vrhunec, bi temu rekel. Zato smo tudi letos že dobili več ansamblov oziroma gostov. Imamo ansambl Minerali z gostoma Koradom in Marjanom Šarcem, ki je imitator našega predsednika gospoda Drnovška in pa gospoda Janeza Janše. Imamo tudi plesno skupino Štupi, tako da, kako sem rekel, ne, v prihodnih letih imamo načrte, da bomo veselico povečali oziroma, da bo to privabilo čim več ljudi, da se veselice lahko udeleži širša okolica, ne samo Moste, Komenda, pa kar naši krajani. Vreme nam je leto služilo, ko ne rečem, nenormalno, zato, ker je bil sam 5 kapljic drža, v Mostah je normalno, da začetek maratona pada dež, bi rekel, neomejeno. Pohvalil bi pa vse naše fante. Mladinsko društvo je organiziralo maraton. Zdaj poteka zadnja ura maratona z dekleti, še do policisti in pa našimi gasilkami. Pohvalil bi fante vse za šankom, vse, v glavnem, ko so delali okrog, pa ko bojo pospravljali.
know what? Can we back it up just a little bit? Sit back. What? Plesni skupini Štupi. Zdaj pa kar pojmo k podelitvi nagrad telih lušnih pokalov, tako da začeli bomo s predstavnicami nežnejšega spola in bi prosil predstavnici ženskih ekip Komende in športnega društva Policist, da prideta sem, da prevzameta pokale. In zmagale so punce športnega društva Policist z rezultatom 6-1. So tudi, vidite, malo hitrejše, ker so prej prišle pred tale oder. Dajmo jim še en aplavz, prosim, ker so se punce res fajn trudile. In zdaj bo pa naš zvesti zapisnikar Grega Kosilnik podelil nagrado za drugo mesto, torej za ekipo, ki se je malo manj trudila. To bo puncam Komende. Dobijo pokal za drugo mesto, dajmo en velik aplavz. No, mislim, da smo pravkar dobili novega blaženega Slovenca, to bi bil Grega Kosilnik, blaženi med ženami. In še kar ne bo nehal in ne bo nehal. Dobro, podelili smo prvi pokal puncah Komende. In zdaj pa zmagovalna ekipa ženskega dela, torej zadnje ure nogometnega maratona, dobijo pokal za zmago 6-1 in tak šampanček, da se bodo malo osvežile, tako da dajmo njim en aplavz za tole odlično igro, ki se jo prikazale. Thank you.
Še eno predstavnico zmagovalne ekipe smo zgubili. Kje? Mihaela. Mihaela, izredna vratarka. Tako, zdaj pa pojmo skupnemu rezultatu letošnjega nogometnega maratona. Torej, skupni rezultat letošnjega nogometnega maratona je 230 proti 172. Punce bojo prvo še malo špricale. Glave dol. Ok, torej skupni rezultat 230 proti 172 v korist Komende in prosim tudi predstavnika letos poražene ekipe, ampak ki se je srčno in fair borila, da pride in prevzame pokal za sodelovanje na letošnjem nogometnem maratonu. Dajmo en velik aplavz za ekipo, ki je bila res odlična. Zgleda, da se drugo leto napoveduje že revanša. No, zdaj pa imamo en tak poseben pokal za gospoda, ki je obeležil tudi letos, kot že toliko krat poprej, tale nogometni maraton. In sicer je to najboljši strelec nogometnega maratona Igor Žinič z 28 zadetki. Naj Igor Žinič priteče, če ima še kaj moči. Malo je še moči ostalo, torej Igor Žinič, 28 zadetkov. Trudi se je tudi Robert Lenček, jih je dosegel 21, ampak letos je pač Igor bil boljši. Ti bi mogel, Mitja Žinič bi mogel 200 gol dosež. Mega Lenček, gospod selektor, ti je preprečil 200 zadetek. In sedaj še zadnji pokal, ki bomo podelili za zmagovalno ekipo. Zdaj, ne vem, kdo bo predstavnik, ampak nekdo naj pride in prevzame pokal za zmagovalno ekipo, za domačo ekipo Komende, ki je nasula 230 golov in tudi na svoj poseben način pripomogla, da je ta nogometni maraton tudi letos uspel. Dajmo en velik aplavz sami sebi, ker smo bili res super. Super, Rok Urban se je opogumil, tako ga se je opogumil tudi danes pred golom. Bravo, no, dobiš pa še eno osvežitev,